go. Dobar dan. Živjo. Matjaž, živjo. Tale je za kronometer, tale je za vzpon. Dobar dan si skupaj. Smo na vrhnki na Cankarjevem pokalu. To je pokal, kjer se šteje vzpon na Ulovko in pa pol kronometer pod Lipa. Za vzpon imam cifro 10, za kronometer pa 107. Zdaj pri kronometru grejo cifre po vrsti, pomeni, da štartam 7. Moče bomo pa celo kakšnega prehiteli. Je prijetnih 17 stopinj. Dobar dan. Sem prišel malo pogledati. Lepo, na domačo, a ne? Prejšnji teden si bil na Pasji Raven, pa te ni bilo. Pa na Javorču sem bil, pa te ni bilo. Kaj je to? Ja, pa takrat, ko je bil Javorč, pa ni bilo nobene? Ni bilo Javorč. Ti znači zmeri tako lepo umirjeno. Sem probil jeti za teboj, pa videl, kako bo stopnil po takem trgu Porsche. Ker znači zmeri umirjeno, pa stopnjuje. Ja. Matjaž, kako si la? Ja. Moje 15. 2, 1, najstegujka začne. Uramo da odstaja. Sledilo je malo manj kot 2 km zaprte ravninske vožnje z vozilom. Spodnja Ulovka je dolg 5,1 km s 350 višinskih metrov. In na tem delu se je dirka uradno začela. Tempo je bil od štarta visok in od začetka je takoj en pobegnil. Dugaj tis, aj karen. Hitrost se je povečala, da bi tis ga pokril in po dobri minuti smo ga že videli, kaj je nehal. Držal sem v višji tempo, da bi ostal z Miho, medtem pa me je Andrej že ujel in držal, kot je rekel na začetku. Držal sem konstantno tempo in sva že skoraj ujela skupino pred nama, vendar nama je pobegnila in sva jo po ravnini zaradi stalnega tempa dohitela. Zdaj lahko porabiš novo Ford Endurance kodo MAT4VAT za 10 evrov pusta pri nakupu na 60 evrov. Končno smo bili skupaj, a nažalost sta spet skočila in naredila se je luknja. Andrej je hotel stati z njima in je povečal tempo, a nažalost ju ni mogel ujeti, zato je zmanjšal tempo in prišel nazaj za mano. Lahko večji, če tam nas izdijo. Ja, da nam mogo. Nadaljevala sva res lep tempo, a sva mogla iti glih isti tempo kot ta dva pred nama, ker se nismo bližali niti oddaljevali. Enostavno sva bila skozi na isti razdalji. Čez slabe 2 minuti se je bližala daljša ravnina, kjer sem malo bolj potegnil, da bi jih ujel. In ta ovink malo prehiter odpeljal. Tukaj sem jo že videl in sem dal vse od sebe zadnjih 200 metrov. Glih malo nad 15 minut. Na začetku Če ne bi šprintil, bi te pustil zdaj na konjske. sem mislil, da je malo dlje ravnina. Malenkost prehiter sem po moje začel. si prehiter, ne? Prej sem mislil, da je konc. A veš, ful mi je všeč, no, ker res greš to konstantno, pa pospešiš pol na ravnin. Jaz sem nič ne pospešim, ampak držim skozi, ne? Držiš isti tempo, no. Sam zdi se ti, da... Zdi se mi, da pospešuješ. Je pa krono. In koliko? 14, koliko? 21. Ena klubska skupinska slika. 15.05, 5.04, 15.05. Kad sam nakazal kako je treba štartati, prvih 300 metrov, Ja. to bi cilj. Nazaj na štart. Ste pravi, me se kar defendno. Ja. Zdaj pa Dejan dubu upgrade, ne? Bomo dali gor diske, pa ročke, ker je kronometer čez dobro urca pol. Tona 1 gre do 240 pol. Se ogrevam za kronometer pod Lipa. Dolga je 10 km, ciljam po 14 minut, počutim se v redu, tako da bi mogli iti. In smo na štartu kronometra. 2, 1, go. Tako. 3, 2, 1, go.
Kronometer Cankarjevega vokala je dolg 10 km, 70 višinskih metrov. Ker je bila že ena dirka za mano, nisem bil pri 100% moči, tako da sem ciljal 320 W, kar je malenkost manj, kot je bilo na vzponu. Mislil sem tudi, da se obrne po prvem krajšem vzponu, torej čez dobrih 300 metrov. A sem tukaj opazil, da temu ni tako, kar mi je malo podrlo motivacijo. Sledil je kratki spust in nedolgo zatem me je prehitil kolesar za mano. Do obrata čez 500 metrov je že imel 10 sekund prednosti. Tukaj sem že čutil, da moč ni tam, kar sem mislil, in je ta začela počasi padati. Na edinem klancu sem še malo bolj pritisnil, da ne izgubim dosti hitrosti, in po krajšem, hitrem spustu sem že videl kolesarja pred mano. Tega sem počasi dohiteval in ga po kratkem času prehitel. Zdaj je pa samo še sledilo slabe 3 km ravnine. V zadnjem kilometru sem že tako stiskal zobe, trpel in čakal na cilj. Ojej. To je makina, to se predela po sponu predela, ok? Ja, to sem da gor pa zamenil. Proti koncu zmanjkuje vatov, se dvignem takole, sam da zadihal bi. Jaz sem mislil, da bo bil konec veš na ta prvem klancu. Ja. Joj, pridem tja, joj, vse mi je minil. Do obrata tam nisem mogel že nič več. Saj vreme je bilo v redu, kakor je bila napoved. Ker, veš, kronometer pa dež ne gre prav skupaj, ne? Ja, to pa. Ajde, vzpon se ni važno, ne pač ki te briga. Mene še bojšček pač pada, ni važno. Ja. Ampak cestna dirka, ravninska ali pa kronometer, dež mi pa ni v redu. Čas sem imel 14-15, ciljal sem pod 14, tako da, ajde, sem bil blizu. Na prvem klancu sem mislil, da bo že obrat, tako kot je bilo enkrat, pa sem bolj opazil, da bo obrat na drugem klancu, kar me je malenkost presenetil. Za nazaj sem imel malenkost nižjo moč, kakor sem planiral. Vreme je bilo pa odličen. Pa imam vse noter. Vse. Na vzponu na Ulovko sem bil 9, na kronometru sem bil 5. Edino na kronometru me je malo pobral na polovici dirke, tako da sem pol izgubil kar dosti cajta. Absolutno sem bil 7, upam, da si živo. Narod se na kanal in se vidimo naslednjič.